A Juri Tepeš zjutraj poje zajtrk? Seveda, vedno. Vsako jutro? Vsako jutro, ja. Nekako sem se navadil, da je zajtrk en zelo pomemben obrok v dnevu in težko treniram brez zajtrka. Takrat, ko ni treningov, ponavadi tudi kakšen zajtrk malo kasneje pojem, ampak večinoma ga pojem. No. Zdaj, ko ni treningov, to je zelo malo kot v leto, ampak nekako se probam držati tega ustaljenega ritma. Jaz mislim, da se treba čim več gibati. V življenju nekako brez gibanja men jaz težko živim brez tega in nekako bi tudi mladim sporočil, da se je treba čim več gibati, pa ne samo igrce.